od sedmice. Imamo pa spikerje v smislu 1-12, lahko damo pa na 15-ico tudi možnost 2-12. Kakor sem prej že omenil, se lečno se da noter. Večkrat smo prej s tega tam probavala, se pravi kombo pa glava posebej. Glede na tudi isto vezje pa isto vse, normalno pač kabinet naredi svoje. No. In je razlika. Tako da, dajmo še to slišati, no? Gremo? Gremo.